Lep pozdrav in dobrodošli v poslušanju kolesarskega podcasta Coffee Ride. Moje ime je Uroš in v tej epizodi sem govoril z Matejem Lovšetom. Pa prisluhnimo, o čem sva govorila. Če ti je podcast Coffee Ride všeč, se naroči na Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify, Anchor in na www.coffeeride.com. Takole, danes v moji družbi Matej Lovše. Mateja, v bistvu sploh ne vem, kako bi ga predstavil. Če začnem naštevati zmage in stopničke, bi lahko našteval nekaj ur. Matej, kot prvo, lepo pozdravljen. Pozdravljen. Kako bi v bistvu samega sebe predstavil nekomu, ki Mateja ne pozna? Ja, kako bi se predstavil? V osnovi mi je celo življenje zaznamoval kolesarstvo. Da bi lahko rekel, da sem kolesar po duši, po srcu. Sicer sem po izobrazbi gradbeni inženir, ampak daleč od tega, mislim samo izobrazba. Nisem v tem poslu. Drugače pa ja, kolesar od 15. leta, že prej tudi športnik, ampak nič to pač posebnega. Začel sem pri 15 letih gorsko kolesarstvom. Pot me je pol vodila čez velik, zdaj ne vem, kako bi rekel, no, kako bi se, na kak način bi to predstavil ta del, ampak v bistvu vsaj 10 let, 12 let sem bil gorski kolesar, jaz sem pa čisto na ključi prišel do cestnega oziroma do amaterskega kolesarstva, ko sem že končal kariero z gorskem. Na tak način, no. Zdaj snemava podcast Coffee Ride. Kakšno kavo rad piješ, kakšno imaš rad? Jo sploh piješ? Največkrat turško kavo, čist klasično. Največkrat brez vsega. Je pa tako, da kave veliko popijem. No. Vsaj tja do 3. ure popoldne popijem 3, 4, 5 kav. Preveč se mi zdi, ampak avtomatsko pa je že v službi, smo tako navajeni. Potem prijem še domov, pijem. Mislim, si ne predstavljam. Življenje brez kave. Res je. Ja, zdaj v bistvu sam si že omenil, da si začel v bistvu v gorskem kolesarstvu, disciplina, v kateri si tekmoval, je bila olimpijski kros. Si to v bistvu takoj, ko si sedel na kolo, rekel, ok, želim recimo se preizkusiti v olimpijskem krosu, ali je tudi tukaj bilo morda kaj drugega pred tem? Viste, da splet okoliščin, prvo kot prvo, se mi zdi, da so večji del zaslužen za to starši, ker so mi za birmo kupili kolo na mesec skuterja, to je bila osnova. Potem pa zelo veliko mi je tudi bratranc pripomogl tem, ko je že vozil gorsko kolo. Sem se z njimi začel voziti, še prednji sem sploh začel tekmovati. Potem pa me je prijatelj iz Litije, ko je že par let v rekreativnem klubu našem prvem vozil gorsko kolo, zvabil na trening, vožnja. Seveda on ne bi bil pravi, če me ne bil ta bistvo najhujši klanec tam pri nas makadamski pelo in kot v bistvu sem imel kar probleme že prvič, no. Na polno do vrha klanca sem trikrat rabil počivati. Ampak zgleda, da me je, ne vem, to pol kar nekako zasvojilo, tako da sem že v roku pol leta toliko napredoval, da sem se z njim lahko brez problema vozil, pa tudi zmagal že prvi vzpon. Potem je bilo pa zgleda samo še vprašanje časa, kdaj bom začel pa resno dirkati. Za nekaj kolesarji, s katerimi sem se že pogovarjal, recimo zdaj bom narekovaje govoril, je nekako takšna pot bila v Sloveniji, da jih je večina začela z gorskim kolesarstvom, kasneje pa ste presedlali v bistvu na cestno kolesarstvo, ker je mogoče to bil nek način, recimo, da pa si vseeno lahko služil kruh s kolesarjenjem. Je morda tudi pri tebi šlo za to, da si ciljal recimo za kakšno, kaj pa vem, profesionalno pogodbo ali pa polprofesionalno pogodbo? Prepozno sem začel to razmišljati o tem. Takrat sem bil že toliko star, da v bistvu že nisem več verjel v to, da bi lahko želel sem si vsi, ampak niti pravih povezav ljudi nisem poznal, ne nič, tako da v bistvu sem nekaj predolgo odlašal v gorskem kolesarstvu, da bi lahko pol pravočasno, no, preklopil. Seveda sem si želel, ampak ko se enkrat strtnem blizu 30, je skoraj nemogoče, sploh pa pri nas, ko je toliko malo klubov,
karkoli lahko narediš na cestnem. Ampak je še večji problem pa recimo v gorskem kolesarstvu. Ne? V gorskem kolesarstvu pa ni bilo možnosti, da bi, mislim, smo si potiham želeli, ampak smo videli, da sploh zdaj, ko za nazaj gledam, da je premalo razvito pri nas, premalo, da bi lahko karkoli mislil o tem, da bi to profesionalno sešel. Razumem. Prej si omenil, da si zmagal že pol leta zatem svoj prvi vzpon. Nekako se te to drži, ne? Bolj ti odgovarjajo cilju klanec, kot pa recimo šprinti. Ja, mislim, jaz se že sam vedno pohecam na to, da čez pa dva šprintava sem sedmi. Ne? Da, niti malo nisem šprinter, malo tudi ne verjamem več v to in niti ne poskušam. Čeprav drugi pravijo drugače, bi lahko malo bolj se potrudil, ampak mogoče imam že v glavi to, no? Da vse se vidi tudi na maratonu Franja, recimo. Jaz imam vedno to smolo, da na koncu pač mi ne gre. No? Ali mogoče niti ne obupam pri šprintu, poslušam prej, ampak pač šprinter nisem. No? Za vzpone se mi pa vedno bolj ležalno. Nisem zdaj tipični klančar, ker nisem najlažji. Imam 60 kil, jaz sem skoraj ponavadi v formi, imam blizu 70 kil. Tako da, ampak zelo rad imam vzpone, jaz v bistvu treniram skoraj samo vzpone. No. Kaj da gledam na kakšne te runde, pa hitre treninge z avtomobilom, je ravnina drugom, pa bi se pa lahko cele dneve sam po klanci hozal. Ko si prej rekel, ravno moje naslednje vprašanje je ravno to, da se ti na Franji vedno nekako izmuzne zmaga, ravno morda zaradi tega šprinta. Ne? Bi se drugače najbrž razpletlo vse skupaj, če bi bil kakšen klanec na koncu. Ne? Ja, verjetno, ja, ker nekateri pač pravijo, da je Franja prelahka, no, zame mogoče prelahka. Vse se smešno slišim, ampak v bistvu, če se znaš lepo pelati, v bistvu lahko pol Franje po 10 minut prespiš na koleso, no? Če si v formi, moraš biti navajen hitrosti in to je to. Pač klad je preživet, ampak to ni problem. Zadnji kilometri so pa ponavad zame, ne vem, no, pač vedno pridem s kakšnemu boljšmo. Mislim, se težko je biti slabši od mene v šprintu, ampak vedno se mi pol izmuzne, potem poslušam prej, kaj narediti, ampak to je težko na ravnini. Ne. Drugi tudi vejo, da bom jaz prej poslušal in se me pač držijo. Zdaj na začetku, ko sem rekel, da če bi začel naštevati tvoje zmage, vse podijume, vse ostalo, bi kar nekaj časa tukaj se pogovarjala, ampak vseeno, svetovni prvak v kronometru med amaterji leta 2013, 17, 18 in pa podprvak na cestni dirki enako leta 2013, pa potem 16 in 17. Je velika recimo razlika med pro sceno in pa amatersko sceno. Zdi se, vsaj v Sloveniji, da je ta naša amaterska scena zelo, zelo visoko. Kakšno je recimo tvoje mnenje? Mogoče ne bo najbolj všeč, če se ustavim, ampak je razlika. Je. Nažalost, bom sem rekel, da je kot noč pa dan. No. Pa delče tega, da mi nismo dobri. Zelo dobri. Tudi številke, recimo, tako gledajo, vsi primerjajo vate na kilogram, pa to so zelo dobre. Boljš od marskega tega elit kolesarja, ampak tam je drugače, navajeni so večji hitrosti, pa tako bom jaz ponovat rečen tako, no. Ko se zares dirkate, pač ni tam zraven. Ne. To takšna razlika je pri profesionalcih. Lahko se vozi z njimi, mogoče ne, če si dobro pripravljen, ampak ko gre za res, so pač en razred ali pa dva močnejši. Ne. In to je pač zaradi več treninga, karkoli, pač imajo več treninga, več počitka, enostavno veliko težje dirkajo in se celo na to prilagodi. Ne, ne moramo primerjati te amaterije na tak način. Lahko po številkah malo gledamo, pa kaj bi bilo, če bi bilo, ampak da bi pa zdaj to se pa se pa. Sam si rekel, že dolgo časa si v kolesarstvu, gorskem in cestnem. Ogromno je bilo nekih sprememb v športu. Si se že ti takrat morda na začetku srečal z kakim bike fittingom ali pa recimo razmah pametnih trenažerjev v zadnjih nekaj letih, pa tudi par metrov in vseh teh stvari. Kako gledaš v bistvu ti na to? Gledaš to kot recimo dobro stvar, da bom narekovajih rekel, ima večina rekreativnih kolesarjev par metre, ali imaš morda zadržano mnenje okrog tega? Mislim, lahko bi malo dlje razpravljala. Po eni strani je to zelo dobro, ker pač gremo naprej, ne? Tehnologija naredi svoje,
mislim, da ne ostanemo v zadnjih 70-ih, 60-ih ali pa še prej. Po drugi strani pa zdaj odvisno, kaj še želi. Zdaj, če hočeš biti res vrhunski tekmovalec, tudi na amaterski ali pa rekreativni sceni, potem te stvari moraš uporabljati, ker so enostavno gre vse tako naprej. Zdaj, da si pa pač malo boljše peleš ali pa tudi kakšno tekmo odpeleš, pa mislim, da je bolj bistvo, da uživaš na kolesu. No? Ker to je šlo zdaj pri nas vse preveč izmeriteno. Užitka na kolesu, vse je bolj eno dokazovanje. Vse sem sam v tem not, ampak je, ni to, jaz ne vidim v tem prihodnosti, no. Ker v bistvu greš na kolo za to, da se boš sprostil po službi ali pa pač se odmaknil od vsega, a po drugi strani pa gledaš samo še številke na števcu. Ne vem, če je to, no. Bikefitting, glede bikefittinga pa tega se mi pa zdi, da je pa vredno, ker ko sem jaz začel, pač sem se postavil na kolo, pa smo pač sedež dvignili, tako da ti je nekako pasal, če ti nisi vezan in to je bilo to, ne. Potem smo s časom malo ugotovili, kaj je prav, kaj ne. Zdaj nekako se telo prilagodi na vse skupaj, ampak tudi isto pravim, ne. Če je šlo vse tako naprej tehnologija, zakaj ne bi to uporabil, pa se zaradi tega boljše pelo ali pa boljše počutil na kolesu, manj poškodb, manj bolečin, no. To je sigurno dobro. V vseh teh letih je prišlo do kakšne, recimo temu, hecne prigode. Najbolj se spomnim, pa ni to hecno, ampak kako smo začeli, kako sem tam, ko sem bil 15 let star, sem s prijateljem Alešem še delal pri meni na terasi, to se spet spomnim, pa sem razmišljal, kako bi začela trenirati. Kaj bi delala, kako bi se vozila. Ne, da bi se usedla na kolo pa začela voziti, enostavno ne. Razmišljala sem, na kak način bi to sploh začela. Kdo nam bo kaj povedal. Te stvari so tako, no, kako vidiš, se zdaj podobno dogaja tudi z drugimi. Kako bi treniral, da bi bil boljši. Ok, zdaj imamo pač trenerje boljše, bolje vse dostopno na internetu, ampak v bistvu princip je pa isti. Najprej moraš začeti, nekje se moraš začeti, pa vidiš, te samo pripelje do tega, kaj rabiš, no, se mi zdi. Med vsemi treningi, med vsemi tekmami je bilo tudi nekaj coffee ride-ov. Je kakšen, ki ti je posebej recimo ostal v spominu, ali pa da je kakšna trasa, ki si jo že sicer 100-krat odvozil, pa še 100-krat bi jo, ker ti je toliko blizu, ker ti je toliko všeč? Zaenkrat zdaj bi bilo najboljše, da bi bila samo ven iz občine. Pa bi bila že super. Drugač pa, ja, enkrat pa dvakrat letno gremo sigurno tako daljšo, na Bled pa nazaj, recimo na Kremšnice, to mi je super. Drugač nimam zdaj prav posebne sploh, odkar sem se preselil, pa če spet imam druge poti, odkar sem na Štajerskem. Ampak vsak tak coffee ride, ko gremo spet, da se zapeljemo res brez, v bistvu, brez števcev, krog, urca pa pol dve, pa vmesno kavo, še to mi je super. Superca. Ja, eno vprašanje je tudi, ki se je začelo pojavljati iz podcasta v podcast. In sicer poslušalca zanima, kakšna kolesa vozijo moji sogovorniki. In evo, vem, da ti voziš kar divjo stvar, tako da izvoli. Jaz zadnje 2 leti vozim res tisto, kar pač si lahko, mislim, zbral sem si lahko karkoli, kar sem si želel, tako da na koncu sem pristal na Pinarello, zdaj imam Pinarello Dogmo F12, z opremo Shimano Dura Ace, komplet s power metrom in Heltmann fulcrum. V bistvu, lahko sem si sestavil kolo čisto po želji in pač nisem imel nobene potrebe po kaj še kakšnih dodatkov, to je bilo to, no. Je pa res, da se mi zdi še toliko bolj z užitkom, da sedem na kolono. Verjamem. Matej, pri koncu sva, morda še kakšna misel, kakšen nasvet poslušalcem, karkoli pade na pamet. Čisto taka enostavna, da sam uživajte na kolesu, recimo zdaj, takoj, ko bo lepše vreme, pa ko bo mečken umejite, se sprostile, pa da se ne preveč ne obadite s tem številkam, kot sem že prej rekel. Matej, najlepša hvala za ta pogovor. Prosim. Mateju, še enkrat najlepša hvala, da si vzel čas za pogovor. Mi se ponovno slišimo prihodnji petek.
Če želiš Coffeeride podpreti, odklikaj na www.coffeeride.com/coffeeshop.